Prizor je na prvi pogled običajen v hotelskih kuhinjah, je v času priprave kosila vedno zelo živahno. Tudi gneča okrog štedilnikov ni nič nevsakdanjega. Ampak v kuhinji hotela Austria Trend je vendarle nekaj drugače. Se vam zdi, da so obrazi pod kuharskimi kapami nekam znani? Seveda ste jih prepoznali. To so fantje iz naše futsal reprezentance, ki so začetek januarskih priprav na bližajoče se evropsko prvenstvo popestrili združenjem z novinarji, kateremu so dali poseben pečat, saj so sami pripravili kosilo. Telečji steak, mislim, da bo na posteljici iz rukole, malo rožnat. Polnozrnate peresnike v paradižnike omaki. Popečene pinjole, pa tam smo z mojstrom malo popražili zelenjavo. Mislim, da je to zdrava hrana za naš športnik, tako da upam, da se bomo dobro najedem. Stvar je utečena že, smo utečeni, pač ve se, kaj dela, vsak dela svoje delo in na koncu pač je tu končni izdelek. Večina fantov torej pravi, da se znajde tudi v kuhinji, kjer je, podobno kot na igrišču, prav tako zelo dobrodošel kanček kreativnosti. Recept ali, če hočete, taktika sta le osnova. Če je žena zasedena, tudi jaz kaj skuham. Tako da ni mi neki novega, da bi rekel ne, skor dobro znajdemo kuhinji. So pa nekateri priznali, da je bila to vrstna izkušnja vendarle malce nevsakdanja. Do zdaj sem mislil, da ni zame, zdaj pa vidim, da res ni zame. Kaj? Pa kaj pa vem, premalo sem probal, da bi me kaj ratal. Pričakovali bi, da je selektor tudi v kuhinji bedel nad svojimi varovanci, a jim je tokrat dal proste roke in bil strokovnim štabom v vlogi gosta. Sami ste lahko opustili, kaj so. Skuhal, mislim, da je bilo zelo okusno, tako da en lep dogodek. In kaj pravijo tisti, katerim je bil namenjen? V bistvu je bilo videti, kada se nekako domač počuti, nekateri so kar prijeli za kuhovnice, je bilo v bistvu zelo sproščeno. No, hrano je bilo dobro in zelo dobri ljudi, dobra družba in lepo, ja, v redu. So se vsi malo pozabavali in dodatna reklama, ne, za nogomet, upamo, da bo uspel, da bo imel čim bolj bučno podporo. V vseh pogledih sproščen, zanimiv in tudi malce neobičajen začetek januarskih reprezentančnih priprav na največji letošnji športni dogodek v Sloveniji. S pravim receptom in z dovolj kreativnosti lahko seveda zadovolji tudi najzahtevnejše okuse navijačev.